Krška nuklearka velja pri Svetovnem združenju operaterjev jedrskih elektrarn za vzorčni primer dobre prakse, saj je prejela najvišjo možno oceno za jedrsko varnost. Remont po 27. gorivnem ciklusu bo zajel standardne aktivnosti in tehnološko nadgradnjo. Se pravi, zamenjava jedrskega goriva, preventivni vzdrževalni posegi in pa reda velikosti 25 tehnoloških novitet, različnih zahtevnosti oziroma kompleksnosti, ki bodo pomenile nadaljno stabilizacijo obratovanja in visoko raven jedrske varnosti. Med remontom v letu 2013 so izvedli ukrepe za zaščito gorivnih palic, ki jih je načenjal prečni tok vode. Zdaj nadaljujejo zaščito goriva. Tehnološka nadgradnja bo takozvana rekonstrukcija reaktorskih struktur, ki naj bi dokončno stabilizirala stanje jedrskega goriva, da bi lahko v prihodnje obratovali brez poškodb na gorivo. Po remontu bodo začeli v krogu elektrarne z gradnjo skladiščnega objekta za merilno in tehnološko opremo. S tem bodo nekoliko sprostili zmogljivosti v sedanjem začasnem skladišču nizko in srednje radioaktivnih odpadkov, kar naj bi zadoščalo do izgradnje trajnega odlagališča, je povedal direktor nuklearke Stane Rožman.